tu Hitleriju, ker sam reći veseli praznični čas. Tarde! Damn! Galenka tukaj, kako ste? Da smo za vas en ful dobar video. Kad sam jaz videla ta video na YouTube, sem bila tako ful nice, jaz moram to narest. Meni je ful všeč. Da smo tudi na glasovanje na moj Instagram, to ne pozabat, imate tukaj moj Instagram in tam vidno. Velikrat glasujemo za videe in tokrat ste legit izglasovali tega nam iz Hitlerja, ker sem hvaležna, ker sem mi trudno res najbolj ljubil govoriti o Hitlerju. Anyway, zdaj se govorimo o 5 najbolj čudnih Google Maps, Google Photos, Google Street View stvarih, ki jih je ta Google kamera ujela, zaznala, pofotkala, skratka, absurdne so, meni je to nekaj najbolj, meni res všeč. Anyways, gremo pri video. Prvi tak primer je v New Yorku, mestece New Baltimore se mi zdi, kjer so zaznali tako čudno fotografijo hiše, oziroma ne samo hiše, ampak delno celotne te ulice so fotke res čudne. Zdaj pa, ljudje pravijo, ali je to portal to hell, tako da nek portal direktno dol do hudiča in pekla, ali pa je to pač samo glitch v Google Mapsih. Zdaj, fotografije teh slik zgledajo legit enako kot v grozljivki Silent Hill, zato sem tudi zbrala ta primer, ker grozljivka Silent Hill je meni amazing, res je dobra, ampak dejansko tist, kar se noter dogaja, kakor zgleda, je podobno, kakor na teh fotografijah. Finalno grozljivka Silent Hill izvira iz Pensilvanije in tam se je zgodilo to, da je bilo ful lepo mirne mestece, ampak se je dol v rudnikih prišlo do eksplozije in eksplozija je povzročila ogen, pač požare, in ti požari so dejansko bruhali spod zemlja gor na površje in na površju so logično plašili ljudi na polno in ljudje so se začeli počas izseljevati, skoraj smo srajo počeli. A slišite to? Ampak niso se masovno izselili, dokler se ni zgodilo to, da je en deček dobesedno na svojemu lastnemu dvorišču padel v lukno, ki je lih takrat bruhala na površje, pred njemu se je dobesedno odprla zemlja in je padel noter in umrl. In takrat naprej so se množično vsi odselili, jasno, ker niso bili več varni. In takrat naprej je to Silent Hill mestece, ker je dobesedno prazno, žive duše ni tam, če se pelja skozi, hiše so že zrušene in dejansko tam, ker so bile hiše, so zdaj sam še gozdovi in cesto ostajajo, tako da je res srhljivo. Par let kasneje je bilo potrjeno, da je to bil samo glitch v Google, oziroma Google je itak rekel, da je bil to samo glitch, da so to pa popravili, ne vem, ampak še zmer pač glitch. Drugi, Giant Pink Bunny. Ta je meni osebno ful všeč, ne vem, a sem čudna. Ta gromozanski Pink Bunny se je nahajal v nekih gorovih oziroma hribovih v Italiji dejansko. Mogoče ste sprvo sklepali, da je ta bunny neke vrste umetniško delo, da se je nekdo malo fnov, da nima večjega namena, ampak ima celo ne dve funkcije. Ena funkcija je, da se na njem otroci igrajo lahko, oziroma kdorko se želi na njemu igrati, sestavljen je pa tako, da je noter večinoma trda slama, pač slama plus nakvačkanje. Dejansko je vsa ta roza površina je nakvačkana. In ta zajec je toliko srhljiv, oziroma popravimo, je bil srhljiv zaradi tega, ker ne obstaja več, ker se je dobesedno razkrajal. Prej se dejansko razkrajal, mu je ven že začela čreva in dejansko pač en kos je kar iz trebuha ven začel viseti in ta roza barva se je razkrajala, tako da zdaj vmes je bila potem samo še temno siva in pa kar nekrat je zginil in zgnil in ga ni več bilo in dobesedno zdaj mislim, da tam ne bi več najdel sledov, ne. Kar 4 leta nazaj se je še videl nekaj ostanko, zapomislim, da jih ni več. A veš, kaj imaš opcijo na res cute ogromnega roza zajca, ampak ta zajec roza dejansko ni cute, ko usta mu odprta, pa oči se mu rolajo počas nazaj, kada umira in pa je še začel se razkrajati in tako res wow. Zdaj smo pri tretji točki. Tukaj gre za eno temo, kateri jaz si ful želim cel video narest, ker zna biti ful zanimiv video, tudi vi ste mi že velikrat rekli, naj o tem govorim, ampak nikoli ni izglasvan. Kadarkoli dam na Instagram, vedno pa izvage tista druga stvar, pa ne za veliko, tako za enih 5%, ampak lih toliko, da ne moram o Atlantisu govoriti. Atlantis oziroma pradavno, mistično, potopljeno mesto. Torej leta 2009 na Google Mapsih so odkrili, ko so kruzali po zraku čez Severnoatlantski ocean, so odkrili neke čudne črte, ki so zgledali kot nek potopljeno mestno obzidje ali pa deli stavb ali pa nekaj v tem smislu, gledam, kakor gledate tukaj na sliki. In so se valjali vsi znanstveniki takoj začeli spraševati, kaj pa če je to potopljeno, zgubljeno mesto Atlantis. Zdaj, legenda gre tako, da naj bi 6000 let pred Kristusom želel Atlantis kot mesto napadati Atene takrat kot mesto in jih osamosvojiti, ampak niso uspeli in tako so propadli in potem jih je še zalilo morje, tako da zdaj ne bi bilo ostanki to tega mesta. Zdaj, Google je najdel na to odgovor, ker spet ne moramo bez zihar, ali je res ali ni res, ampak pravi, da samo tako je nastajala ta satelitska slika na ta način, da je sestavila skupaj
sledi ladje, kako so šle pač po morju, a veste, ko vstaja za tista črta. In te črte potem, ko bi jih združili skupaj v to satelitsko sliko, ne bi izgledale tako kot neke črte in obzidja in tako naprej. Tako da, who knows. Ok, next, na četrti točki smo zdaj in prišli smo do umora. Mogoče si mislite, se ponovati pa je vedno na koncu nekaj, ker to pa ni bil umor, to smo pa je rešili, da je bilo nekaj čist drugega, kaj sem izgledala tako. No, v tem primeru dejansko gre za čisto pristen umor. Tik ob tračnicah leži dejanski moški, ki je na tej sliki že mrtev in ima oblečeno belo srajco, neke neutralne hlače, spet bele adidaske in je tudi potrjeno, da je to pač družinski član neke družine, ki je potem prosila, ne že umaknejo to fotografijo ali pa zablurajo ali pa nekaj, ampak ful dolg časa to Google ni naredil. Mislim, da zdaj je, če se ne motam. Zraven vidite tudi dva policijska avtomobila, pač dejansko se je to tist moment tam zgodil. Je pa ta fotografija šla viralno 31. januarja 2012, ko je nek Alex odkril in jo je dal na splet. Se je pa to zgodilo v 9. najmanj varnem mestu v Ameriki in sicer v Kaliforniji nekje, tako da ni spet tako čudno, da je ta prizor vmes. In še peta točka, ki je pa še danes čista misterija, ampak govori o tako imenovanem Bloody Lake oziroma Krvavem jezeru, ker če pogledate fotografijo, gre za območje Iraka, ker je bila takrat itak vojna napetost in je leta 2007 potem bilo vidno na Google Mapsih, da je dobesedno to jezero čist živo rdeče, krvavo, pač srhljiva barva je. In malo so potem ugibali, kaj bi to bilo. Kakor sem rekla, še danes ne vemo, ampak opcije so tri zaenkrat. Prva je bila, da je šlo za nek hud masaker in hud pokol, ne vem česa. Druga opcija je bila, da ne bi domačini imeli tam ob tem jezeru klavnice in da ne bi vse te izlive, pač predel klavnice, ne bi izlival direkt v jezero. Ampak so potem jasno razložili znanstveniki in kdorkoli zdravo pametnijo, da to ne bi bilo niti približno smiselno, zakaj bi jezero to počel, mislim, meni je tudi malo weird. Potem je še tretja opcija, ker so rekli, da gre skor zihar za neko, ne bi bilo to čist neka simpla razložena kemična snov, ki je stekla v jezero in je zaradi tega prišlo do te reakcije in je rdeča barva ratala. Who knows? Imam še zadnjo šesto točko, samo zato, ker je bonus, samo zaradi je, ker tole je meni ful zanimivo in ker je to skor prva stvar, ki jo najdete, ki greste googlat, Google Maps, weird photos, murders, whatever. Če želite, če vam bo ta video toliko všeč, ker je meni, bom naredila del part 2, jaz nikoli skoraj ne delam part 2, ampak tle je bilo res toliko hudih for, toliko hudih, da ne moš verjeti, da to obstaja, da bi se vsem naredila še en del. Ok, da ne dolgo vezam, bonus točka je pomol umorov, oziroma pomol umora, kakor hoče, the murder dog. Poglejte si sliko, legit se zajebavaš, tako legit zgleda, da sta dva človeka, ki gledata, kako je ta tretje truplo, oziroma ali pa en človek pa truplo, kakorkoli gledaš, in nekup krvi okrog in kri, kako sta vlekla to osebo na pomol. Tako govorim to zaradi tega, ker ni res, ker se da razložiti. Dejansko na tej sliki vidite razlago. Če vam narata prebrati, se pravi, sta dve osebi, en pes, njihove sence in tist, kar je take čudne krvave barve, je to, da če se je ta les zmočil, je pač ratal toliko temnejše barve in ker je taka vrsta lesu, je potem ratala temno rdeče, oziroma tako rdeče krvave barve in to je vse, kar je. To je to za ta video, upam, da ste uživali, tukaj je moj Instagram, naročite se na moj YouTube. Zunaj je dobesedno non-stop poka. Tudi za danes radi se imajte živeti, aj čau, mwah!